zakaj ste izbrali ime Rukola? Ja, na mariborski sceni je en zelo zanimiv trend, ki se je razvil v zadnjih nekaj desetletjih. Vsi bendi imajo ime po nekem vinu, po hrani, recimo Quinton, Muškat, Hamburg, Blutwurst. Mi pa smo se odločili za malo bolj zeleno izvedbo in smo rekli, ne bomo meso, ne bomo alkohol, bomo pa rukola. Ali se pozna ta rukola, zelenjava tudi na vaši glasbi? Ja, vsekakor ima nek zelen odtenek. Sami sebi radi rečemo, da se zauzemamo za zeleno smer, se pravi za vse, kar je pozitivno, kar je povezano z naravo, tudi z alternativnimi zadevami, kot je vegetarijanstvo. Glede na to, da izdajate svojo novo ploščo, prvo ploščo, kdo je avtor te plošče, kdo piše pesmi, kdo piše glasbo? Mislim, da smo avtori kar vsi skupaj, je pa res, da pa največji del besedil in pa tudi glasbe je pa prispeval naš basist Bojan Tomažič, ki je včasih bil tudi član CZD. Imate mogoče kak svoje idole, ki so vplivale potem tudi na to vašo glasbo? Ali je to neka nova zvrst, neka nova smer? Ja, odraščali smo v okolju, kjer je bil CZD močno prisoten in mislim, da se to tudi sliši na naši glasbi. Sicer pa mislim, da ima vsak neke svoje idole. Mi dve sva nekoliko mlajši od ostalih in sva mogoče odraščali bolj z pop glasbo, z MTV-ovskim stilom, starejši člani bolj z nekimi punk zasedbami in na koncu mislim, da se to skupaj pride v neko zanimivo mešanco, ki nas dela malo drugačno od ostalih. Punce ste mlade, ambiciozne. Začetek je kar zanimiv. Kje je konec? Upam, da nekje v kakem drugem vesolju, kamor si želimo poleteti.